Buongiorno, dobrodošli družba moja u novem vlogi. Danes je petek. Ja, in ura je sicer zelo pozna, zaradi tega, ker zjutraj sem bolj pozno vstala, namreč danes imam prost dan in sem zjutraj bolj pozno vstala, pa sem začela že malo pospravljati po stanovanju, zdaj sem začela, mislim, malo prej sem si še tale make-up naredila. Je pa zdaj zazvonila, jaz moram začeti snemati novi vlog za moje sledilce. Ja, tako da danes je, kot sem rekla, petek, imam prost dan, malo sem se igrala z make-upom, čeprav nisem lik zadovoljna z današnjim rezultatom, ker ne vem, kaj je. Verjetno ne znam več skombinirati barve skupaj, ne vem kaj, v glavnem mi ni šlo in mi ni šlo in mi ni šlo, tako da danes je tale make-up kar neki, nisem zadovoljna. In zdaj študiram, glede na to, da imam tle ful umazanih čopičev, da bi jaz lepo si čopiče oprala. Tako da lahko stestiram še tisti čistilec za čisti čopiče, mislim za prat čopiče. Tisto lahko stestiram in lahko si operem še čopiče, ki sem jih dobila v adventnem koledarju, preden ko jih začnem uporabljati. In ja, bi bilo fajn to stestirati najprej in vse oprati, ker so res enega čistega čopiča nimam in jih moram oprati. Poleg tega je danes deški vreme, ne vem, ali bo vsak cajt padel dež ali kaj je, nimam pojma. Poleg tega danes je šel novi vlog gor, tako da zdaj si ga sigurno že ogledujete. In ja, nič kaj posebnega, pa si bom naredila nekaj za jaz. V glavnem, zdaj bi si jaz najprej oprala te čopiče, ker res sem ferična za sprova tisto strgalo, ma ne strgalo, tisto ono v glavnem, ki ima zobce, ki smo dobili v adventnem koledarju za čisti čopiče, tisto za sprova, nove čopiče, da si operem, da si jih dam sušiti, da bojo, mislim, da bo jih operem, da jih pole dan sušiti, no je reka počasi, nikamor se ne mudi, ker imaš itak prost dan, je in nima s cejt govoriti in snemati, tako da ja, da si jih operem, da jih dam sušiti in da se posušijo do jutra, ker jutra grem delati, da bojo čisti za ustvariti jutrišnji make-up za v službo. Tako da ja, grem iskat stvari in pole dajmo kar stestirati te izdelke. Ok, čopiči za oprat, brisačka, kjer se bojo sušili, pripravljena. Tole pripravljeno, a se tu sploh kaj? Pripopa se. Evo, že drži. Milo in gremo čistiti. Zdaj jaz upam, da bo mene kaj sploh slišati, glede na to, da teče tle voda in da vidimo, kako ta reč deluje. Najprej itak namilim. Pa gremo tukaj. Ja, drži bolj slabo, no, tako da ga bom rajši držala v roki in čopič oprala. No, zdaj, videti je, da ga je lepo očistilo, tako da kar v redu deluje ta reč in neč, zdaj bom šla naprej čistiti ostale zadeve. Edino, kar je bolj slabo se prime, no. Čeprav zdaj se je kar primlo. Tako da ja, drugače pa ni slaba zadeva. Grem pa čistiti naprej, no, ker ste videli, da imam kar nekaj čopičev za očistiti, tako da bom nadaljevala. Allora, končala prati čopiče, zdaj so vsi v čisti. In zdaj vam lahko povem mnenje o temu čistilci. In sicer, evo, to so zdaj vsi čopiči oprani. Tale čistilec za čopiče, super, moram reči, da lepo čisti čopiče. Tudi se mi zdi, da sem jih dosti bolj hitro oprala, kukor ponavadi. Edino težavico, ki sem najdla pri temu, je ta, ja, da se dihna fiksno pripopa na tole, ne, se prime, pa kar popusti, ne,
Edino tole, tako da sama pole takole držala v roki in sta drugo roko prala čopiče, drugače zelo v redi. In pa še eno težavico, ki sem jo, mislim težavico, niti ni težavica, ampak pri telih čopičih, ki so mal bolj debeli pa široki, je v bistvu ima mal problem za jih čistiti, zaradi tega, ker ga moreš obračati na vse možne načine, pač čopič, da ga lahko očistiš. Drugače rečemo, kakor so kakšni teli, pa ni problem, zato ker so mičkeni in se jih lepo očistijo. Tako da edino pri telih traja malo več časa, da jih res temeljito očistiš iz vseh strani. Tako da to je to. Zdaj bom dala te čopiče lepo sušiti, da bojo do jutra suhi. In čepo bo treba študirati že nekaj za jest, ker sem tudi že malo lačna, ampak prej moram še tle umivalnik umeti, ker je vse pošpricano od vode, pa ostanki mila so, pa vse, tako da moram najprej še tole in pa se bomo lotili kuhati. Se upravičujem, ker vam nisem pokazala, kje sem si naredila za jest, ampak mi je šlo čisto iz glave in toliko sem bila lačna, da sem ne sprav pozvala prijmeti kamero v roke in posneti. V glavnem sem jela spet špagete s tuno in smetanovo omako. Ja, ne vem, kje imam napade nekaj na špagete za necajte, ampak mi pašejo. Pa jaz sem itak bila zmerom od testenin, meni so bile testenine skozi dobre. In še posebno sem zmerom bila ljubiteljca špagetov, že od majhneha. In čura je 5 do pol šestih zvečer, zunaj je že itak tema in zdaj se tle ogledujem malo videe na YouTube. Gledam enega youtuberja, je moški, ampak se fenomenalno liče, res jaz ga spremljam že kar nekaj časa in enkrat, mislim, tako je bilo, YouTube mi je skozi metal, med predloge mi je metal ven video od tega fanta, moški, se ne vem niti koliko je star. V glavnem je Italijan, no, tako. In skozi mi je metalo te videe njegove ven, med priporočene, tu, ne se rekam, ma dobro, ma kdo si ti, nekaj mi YouTube non-stop meče ven te tvoje predloge. In kliknem jaz na en njegov video, ne, in vidim, ta fant se liče. Ok, se ukvarja z make-upom. In gledam en video, in gledam drug video, in gledam tretji video. Ej, kako se ta moški lepo naliče. Pa bi kakšna rekel, ja, je detske, se ima zabarvati. Ampak, ne vem, se nima veze, jaz nisem, če lahko odprem nekako to temo, jaz nisem nikoli imela proti ženskem, ki so ji všeč ženske, ne proti moškim, ki so jim všeč moški, no tako. In tega, ki spremljam, pač ja, ima partnerja, živi sta skupaj, sicer nisem ugotovila, a sta poročena ali nista poročena, ma nima veze. In ja, on se liče, ne, on se liče in drugače se oblače normalno, ko moški, ampak pač se naliče, si naredi make-up, si da lepo šminko, si da tudi umetne trepalence, si izrihta lasi in vse. Vse ga vam bom tudi pokazala, če ga bo hotel kakšen spremljati. Vam pa ponavljam še enkrat, je v italijanščini, govori italijansko. Edino čist njegovi prvi videi, vem, da jih je snimal v angleščini. Zdaj jih pa pač v italijanščini. Jaz mu sledim tudi na Instagramu. Tip mi je tudi faca, ima določene kakšne take izraze, ki meni mi gre ful za nasmeh, no, ker je res ful faca. In veliko trikov od make-upa sem se naučila lih pri njemu, ker res tok se naliče, da res na konci, kaj ga pogledaš, bi rekel, pišel, kaj tu je baba, ne dec, ne, ker se res tako dobro narihta, no. V glavnem, zdaj gledam tle en njegov video, veljno, kar čist malo pokažem, ki se lih liče, ne. Non so, effettivamente, quanto sia coprente.
e vado con quest'altro pennello, questo qua, sempre di Real Technique, il 401, e guardando in alto, dove vedo tutta la polvere, devo pulire prima o poi. Nel senso se spiala che Rico ne dopo zabriso corrector ne in bon gledo gor kamar vidim v sap v sprah ne tako da je fulje faca tipo v glavnem če kašne ha zanima imenje hoha kanala je Karmi Moa tako da ne vem, če znaste italijansko ali pa sem tako zavideti, kako se liče sicer. Zdaj bom ta video pogledala do konca, ma pole vam bom pokazala, kako on izgleda, ker se res prav naliče, kadar je prav zaključil z ličenje in vsem res mi deluje prav kot ženska. No in v glavnem veliko trikov, kako se ličiti, sem se naučila od njega. In no, zdaj grem gledati naprej video, pa vam pole pokažem končni rezultat, kako bo on izgledal, kadar se naliče. Ok, zdaj sem prišla do konca videa, se je naličil, danes je sicer testiral eno paletko, ki ima po različnih barv, tako da je v barv na očeh je vsega po malem, ampak za vam reči, mislim, wow, tudi če ima toliko barv na očeh, jaz ga občudujem, kako se ta fant naliče, res všeč mi je. Vam bom pokazala, sem sicer ugasnila zvok, da vas ne bo zvok motil. Tako da, evo, vam kar pokažem, kako se je danes naličil. No, in zdaj vi meni rečete, no, moški, vsaka mu čast, kako se naliče, res, jaz ga toliko občudujem in res sem mu ful sem hvaležna YouTubi, no, ki mi ga je vrgel ven med priporočene, ker res, vsaka mu čast, jaz sem se veliko stvari naučila od njega, tako da, resno, res, meni mi je fantastičen za gledati, za poslušati, veliko stvari se naučim od njega in mi je res zakon. Zdaj sem vam tudi pokazala, zaradi tega, ker veliko me sprašujete, en mi celo pišete, ne, da kako sem se izboljšala v ličenju, da kaj delam, če kakšnega spremljam, koga da spremljam in take stvari. In da ne grem polje vsakmu posebej pisati, gledam tega, od tega sem se naučila to, od tega sem se naučila ono, sem se pač danes odločila, da vam pokažem, katere spremljam. Danes sem vam pokazala tega, ker ali jih gledam, kakšen drugi dan vam bom pokazala nekoga drugega, vam bom pokazala ono Bezigaja, ker vam dosti krat tudi govorim od nje, no. In ja, da sem izboljšala svoje ličenje, sem jih izboljšala lih s temi, ki jih spremljam na YouTubi. So sicer vmes so še kakšni drugi. Ura je že 6, madona, grejo dnevi toliko hitro, itak, kadar je pa človek fraj nasploh, gre hitro ta ura. Tako da, zdaj počasi si jo mogla jaz dati dol make-up. In potem še malo pogledala tle YouTube ali pa televizijo, če sploh kaj pametnega za gledati. In pole spati, ker jutri je treba vstati in je delati. Dobro jutro, družba moja. Danes je nedelja in jaz se opravičujem, ker včeraj nisem nič vlogala. Ampak iskreno se nisem niti dobro počutila. Ne, da bi bilo karkoli narobe, ampak sem se spet za eno hrano zafrknila, ki jo ne jem že od poletja. Zaradi tega, ker enostavno po tej hrani sem se jaz zmerom slabo počutila in včeraj se neka neč se bom prekršila, da sprobam, ker zdaj je toliko cajta mimo, mogoče bo zdaj kaj boljši. In ne, je spet bilo isto sranje in sem se bolje toliko slabo počutila, da se nekaj ne bom snemala, ker ni šlo. V glavnem, za kaj se gre, jaz že od poletja ne jem kruha.
Jaz sem včasih, nekaj sem jedla kruh, sem jedla bjuha, sem jedla črnega, sem jedla polnozrnatega, koruznega, sirove štručke, ni da ni. In zadnje 2-3 leta sem opazila jaz, da kukor sem pojela kruh, sem bila non-stop napihnjena. Napihnjena in bolelo in tiščalo v želodci in v želodci, kot da bi imela en kamen. No, in to je bilo zmerno, vsakekrat, ko sem jedla kruh, sem imela te težave, ne. In pole letos poleti sem se jaz odločila, da bi prenehala jaz kruh, ne. Sem kaj jaz s tem potegnila vse za sabo, ne. Se pravi, določenih stvari brez kruha ne moreš jesti, ne. Recimo, kakšne salame, kakšne namaze, ne vem, kakšne jajca na učka, radi vsi v noter pomočimo malo kruha, ne. Se opravičujem, imam tukaj eno kremšnitko, pa kafe in bi jaz zdaj tudi vmes malo pojela, vem, da nas gleda, da ješ pa govoriš, ampak moram, no, moram. No, in se nekaj neč, se temi stvarjem odpovem, in bom videla, kaj bo, bom testirala nekaj časa. Ker problem je bil temu, ne sem pri kruhi, tudi če sem jela kakšne krekerje, če sem jela kakšne prepečence, je bilo isto, lih tako težavo v želodci, lih tako bila napihnjena in kot da bi imela kamen v želodci. In sem, bom rekla, to hrano sem dobesedno črtala. Ne, in kaj se je tudi zgodilo, kar je logično potegnilo tudi za sabo, sem videla, da se ste tudi vi to opazili, marsikšen mi je tudi to rekel, normalno, tudi kar precej shujšala sem, zaradi tega, ker sem določeno hrano izločila iz prehrane ven, ne. Nažalost sem mogla izločiti tudi, ker ful obožujem med pa maslo namazano na kruhi, ampak žal, ne, ker drugače ni šlo. No, in zdaj, da mal skrajšam, včeraj grem po službi, sem šla v trgovino, sem rekla, neč grem sem ene določene stvari iskati, ma tisto ta glavni nakup, ga bom še šla delati, ne. Včeraj bilo sem še na brzino, je bilo na brzino bolj. In zagledam jaz sirove štručke, ki so imeli v akciji, itak sem bila v Eurospini, in so imeli mortadelo. Sem rekla, joj, mortadelo tudi v akciji, sem rekla, joj, mortadele nisem jela že, kar nekaj časa. Mah, neč, sem rekla, bom provala. In si vzamem mortadelo, si vzamem 2 sirovi štručki in jaz pridem lepo domov. In sem rekla, neč, lih to bom zdaj pojela, ker mi to paše, tista mortadela je tako dišala, sem rekla, moram, moram, moram. Družba moja, ma ne zastojn. Mene me je toliko bolj v želodc. V trenutki, kakor sem pojela, sem bila napihnjena, kot da bi imela kamen v želodci. In prav zaradi kruha, se ne zaradi mortadele, zaradi kruha. In še dobro, da sem se še s to potjoma za nazaj za domov, sem se ustavila še v Mercatorju, sem rekla, neč grem še ene 3 donate kupiti, za vsak slučaj, kot bi vedela, da sem pole donat spila, da mi vsaj malo tisto spahalo naprej tisti kruh. Ma vam povem, jaz sem bila toliko slaba, tako sem se slabo počutila in res vem, zdaj sem dobila še enkrat dokaz, jaz kruha enostavno ga ne smem več jesti. Ker kaj je še največji hec, tu sem vam pozabila povedati. Jaz sem prvo mislila, ko so mi vsi rekli, ja, mogoče je kvas kriv. In sem začela kupavati kruh brez kvasa in je bilo isto, isto. In občasno se mi je zgodilo, ma ne zmeraj, občasno, ne vem, če sem pojela tudi kakšen rogliček, če sem pojela tudi kakšen krof, ma tisto se je zelo redko kdaj zgodilo, da bi mene, bom rekla, tiščalo v želodci bila napihnjena, kaj veste, da donutke jih pa jem, ne, brez problema, po njih mi ni nič.
Rogličke res se izogibam. Pri rogličkih ne vem, zakaj, zgleda, da je spet nekaj noter, isti problem imam. Pri rogličkih sem pa opazila, da je ta problem. Če se povzamem, rečemo, rečemo, ko pride Lidl, ima ful dobre te skutne žepke, nimam probleme s tem, da bi me napihano, ali pa če se vzamem kakšen jabučni žepek, ki ima tudi Eurospin zelo dober, ker tu je nekako tudi vse okrog in okrog po moje kvašeno testo, tudi nimam nobenih problemov. Kukar je kruh, kukar jem kruh, je konec. Boli v želodci, kot da bi imela kamen v želodci, cela napihnjena in ne. In se pravi, še enkrat sem dobila dokaz, jaz kruha ga sploh ne smem jesti več. Tako da ja, in avtomatsko pole so odpadle zadeve, rečemo, kukar je salame, ki sem prej rekla, ali pa kakšni namazi sirovi, kakšne paštete so tudi odpadle. Potem sem se pa že, rečemo, navadila, ne, jajce na uči si še skozi naredim, ampak, ne vem, zdrave namesto kruha, ne vem, za pomočiti noter mi, rečemo, zelo grej skup, se mogoče bo šli še čudno, sojne polpete, ne. Tako da kakšenkrat tisto, sir jem ga jaz lahko lih tako tudi brez kruha, kaj jaz sem drugače od sira, imam sir grozno rada. Tako ja, ne pa kupujem več salame, jih ne kupujem več, če kupim kakšno, rečemo, pica, šunka, kakšno to prekajeno pancet, koliko je taza, ima tisto lahko uporabljam tudi za, lahko uporabljam za kuhanje, ne. Narabim tako za sandvič. Poleg kaj še, ja, kakor se neka namaze na več kupujem, paštete na več kupujem, tako da, ja, vse take stvari, ki nekako bi pasale, bi pasal zdraven kruh, ne, nakupujem več. Naprimer, tudi bakalar, ne, jaz imam bakalar polenovko, imam grozno rada namazano tako na kruhi, ampak zdaj edino študiram, mislim, tudi tega nakupujem več, ma zdaj edino študiram, če bi si polenovko kupla in namazala mogoče na tortiljo. To bi pa mogoče pa šlo. Ena ideja. Tako da ja, ja, in včeraj sem bila pole toliko slaba, da nisem mogla niti snemati in ja, se pravi, v glavnem kruha ne smem več, ker ne vem, kaj stavijo noter. Ampak zanimivo, da zdaj to se mi je začelo dogajati, bo neka zadnje 2-3 leta, ne, se prej niti ne. Pa zanimivo, sem tudi doma sama pekla kruh, sem rekla, bom ga spečem sama, ker mogoče v te kruhe, ki kupiš v trgovinah pa v pekarnah, mogoče še kaj dodatnega stavijo noter. Tudi če sem pekla doma sama, isto je bilo. Tudi moja mama, ki speče kruh, ki mi kakšenkrat da košče kruha in zmerom za domov, ne, zmerom rečem, da mi 2-3 kosa več ne, ker veš, da jaz po kruhi ne morem, ne, da se na uredi počutim. Isto je, isti problem. Zdaj, ali je moka, ali so kakšna žita, ali, ne vem, vam ne znam reči, v glavnem, enostavno jaz kruha, ga ne smem več jesno. In včeraj, ker sem se prekršila, sem se pole tudi slabo počutila in zato nisem pole nad snemala. In je še dobro, da sem šla kupiti donat, da sem se vsaj s tistim pomahala, da mi je spahalo naprej, da sem se pole boljše počutila. Tako da ja, jaz enostavno kruha ga ne smem več. Ne, ena, za eno sodelovko, ko sem govorila glede tega, ne, je pole rekla, ja, kaj pa testenine? Zanimivo, pri testeninah nimam nobenih problemov, jaz lahko pojem testenine na tone, pa ne bom imela tebih težav. Samo, če jem kruh. Kruh pa, kakor sem rekla prej, rogličke. Tem stvarem se moram jaz izogniti. Tako da ja, no, v glavnem, ja, dan se je nedelja, kakor sem rekla, zunaj pada dež, tako da vreme je diškiv. Tako da jaz sem danes bolj, ko ne, dosti poležala v posli,
Поле съм остала, съм шла по туш, зета ми лауфа правни строй. И на ночь, дан бо больно изи, съм штудия, да би мал устварила с мейкапом. Спет. Тя. И на дан съм имела фул добро косило. О, само морам дат, морам лупит кромпир и дат кромпир кухат обвезно, да не би случайно позала, ка кромпир море бит. In ja, se vam bom itak pokazalo ogromno in danes bom dobro kosilo. In neče zdaj spijem kafe, pojem krepšnitko in pole se bo dan odvival naprej. Vem, da sem prej rekla, da bom danes ustvarjala z make-upom, ampak iskreno se mi nada, ker je tako za nič vreme. Nimam bolje. Bom raje še danes počivala, kaj jutri je tak pandelj, ko moram jaz zjutro delati. Ampak zdaj bomo jedli in sem vam prej obljubila, da vam pokažem, kaj sem si danes nabila za jest. In sicer imam krvavico, kaj jaz obožujem krvavice, kislo zelje pa krompir kuhan na vodi. Tako da zdaj si bom tole privoščala prav z užitkom, res krvavice obožujem. Pečenice niti ne, nisem ljubiteljica pečenic, ampak krvavice pa obožujem in tako da bom zdaj to jela prav z užitkom. Tako da neč, grem se basat z dobrotami. Hej, dobrodošli v ponedeljek. Jaz sem dobre pa urce, en urcu sem doma. Sem prišla domov iz službe. Zdaj sem že pojela, ampak sladica pripada. Ne vem, po moje se mi počasi bližajo tisti dnevi v meseci, ki mi je spet paše sladko. Kaj ne vam rečem? Pandeljek v pandeljek, delovan. Bilo spet kar nekaj dela, čeprav strank ni bilo veliko, je bilo bolj malo. Drugega pa nič kaj posebne, a vse po starem. Zunaj vidim zdaj je ura že pol petih in se dela že taka tema, da zjutro greš, kaj je še na pol tema, priješ domov, kaj je že na pol tema, tako da iskreno nisem ljubiteljica zime. Imam rajši poletje. Drugače pa nečkaj posebnega. Jutre itak spet ovo na novo službo. In tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Drugače pa vse po starem. Upam, da vi ste v redu, da se imate fajn, da uživate. In nače se nekaj toliko, da se bom oglasem. Jutro se bom itak tudi spet oglasila, jutro je itak torek, tako da jutro se moram oglasiti, zato da bom tale vlog zaključila. In neč, lepo se mejte. Hej, družba moja, danes je torek, jaz sem malo prej prišla domov iz službe. In da itak poveste, ko vsaki tolk so oglasen, zato da pole zaključim vlog, da ga začnem montirati za petek. Nečkaj posebnega, zdaj si tukaj pripravljam še za jest. In sicer danes bom jela te špinačne rezance, vidim, da tle mi že voda bo hmal zavrela. In tle imamo v bistvu smetana je, pa malo tune sem dala noter in bom imela tu kot omako za na špinačne rezance. Tako da bo to zdaj moje kosilo. In nič, jaz upam, da vam je bil ta vlog všeč. Če vam je bil, itak všečkajte, naročite se na kanal, če še niste. In komentirajte z emojijem, če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem. Glede na to, da imela špinačne rezance, za kosilo dejte kakšen emoji, ki je v zeleni barvi. En zelen emoji. Tako, komentirajte s tem.
In nič, hvala za vaš čas, hvala, ker ste gledali tale video, upam, da se vidimo tudi v naslednjem videu. Uživajte, imejte se lepo, pošiljam vam velik poljubček, objemček in se vidimo drugič. Čau, čau!